Nahajamo se pred podružnično šolo IHAN, ki smo jo odprli v prejšnjem mandatu, lansko leto. Letos imamo v prvih razredih že dva oddelka in smo veseli, da poleg pridobljene nove knjižnice, nove športne ploščadi in prizidka, skupaj z vrtcem in telovadnico nastaja en lep kompleks. Z mano sta tudi obe ravnateljici, ki sta tudi obe občinski svetnici zadolženi za družbene dejavnosti oziroma zadolženi za investicije v šolsko infrastrukturo in seveda imamo v planu še kar nekaj za postoriti. V naslednjem mandatu začnemo z prizidkom k osnovni šoli Rodica skupaj z jedilnico, s prizidkom k osnovni šoli Domžale skupaj z jedilnico. Uredili bomo okolico osnovne šole Vencla Perka in energetsko sanirali skupaj z ostalimi solastnicami občinami osnovno šolo Roje. Skupaj z vami naprej.